Bazar, festival plesov in kulture Orienta ponovno v Ljubljani. Kulturno-umetniška dejavnost se bo mešala s kulinaričnimi dobrotami Orienta. Vrhunec festivala pa bo večerna gala predstava Lepote Orienta v Cankarjevem domu. Plesavke in plesavci Slovenije in tujine vas bodo očarali z različnimi atraktivnimi plesnimi stili in vas bodo popeljali nazaj v preteklost, od obreda pa vse do modernih stilov. Plešite z nami, Bazar 09, 30. in 31. maja v Ljubljani.